Pozdravljeni. Pred nami je že velika nagrada Avstrije. Tretja v treh zaporednih vikendih in v tem uvodnem prispevku si bomo pogledali vse tiste zanimivosti, še preden se aktivnosti na progi začnejo. Smo le nekaj dni pred tem tu spremljali veliko nagrado Štajerske, prav tako na Red Bull Ringu, imamo tokrat kar nekaj zanimivih spremenljivk. Najprej se bomo posvetili tistemu našemu običajnemu kratkemu skoku v preteklost. Tokrat si bomo ogledali veliko nagrado Avstrije iz sezone 1999. Namreč tudi takrat je bila velika nagrada Avstrije deveta po vrsti. Bila je pomembna. Namreč dirko prej na veliki nagradi Velike Britanije si je zlomil nogo Michael Schumacher. In kar naenkrat njegov moštveni kolega Eddie Irvine je postal tisti vodilni voznik pri skuderiji Ferrari. V samih kvalifikacijah sta bila McLarena, Mika Häkkinena in Davida Coultharda dobesedno premočna. Eddie Irvine je bil na tretjem mestu z ostankom več kot sekunde. Mika Salo, ki je nadomeščal Michaela Schumacherja, je bil pa še bolj zadaj. A v Formuli 1, kot običajno, se točke delijo v nedeljo in ne v soboto. Namreč, takoj po štartu je David Coulthard se zapel z Miko Häkkinenom. Mika se je zavrtel in padel v ozadje. In to je David Coulthard vodil do 39. kroga, ko ga je Eddie Irvine prehitel in suvereno zmagal veliko nagrado Avstrije. To je bila praktično druga zmaga za Severnega Irca v sezoni 1999. Kolikor se spomnite, je zmagal tisto prvo dirko veliko nagrado Avstralije. Takrat še ni bil v vodilnem položaju. Kar naenkrat je Eddie Irvine postal tisti glavni antagonist Miki Häkkinenu, ki je prispel na cilj kot tretji, ampak z velikim zaostankom. Na koncu, če pogledamo razliko med Irvinom in Häkkinenom, bomo videli, da je bil Irvine drugi po veliki nagradi Avstrije z dvema točkama zaostankoma. Prav tak zaostanek bo po končani zadnji dirki v tisti sezoni. Seveda, Mika je postal svetovni prvak. In mnogi bi lahko rekli, da ukolikor David Coulthard ne bi napravil tiste napake, bi Mika Häkkinen z veliko verjetnostjo zmagal tudi veliko nagrado Avstrije. A tako bi bili mi, navdušenci, prikrajšani za enkratno napeto sezono in po mojem mnenju prikrajšani bi bili tudi za tiste divje vožnje, ki jih je uprizoril Häkkinen prav v sezoni 1999. A pustimo sedaj zgodovino pri miru in posvetimo se veliki nagradi Avstrije. Ponavadi se tu ozremo na tisto tabelo, ki nam jo pripravi Pirelli. A proga v tednu dni se ni spremenila in karakteristike so ostale enake. A spremenilo se je nekaj drugega. Namreč, če smo na veliki nagradi Štajerske gledali strategije vezane na pneumatike C2, C3 in C4, so tu šli malce na mehkejši spektar. 3, 4 in C5. Izjemno težko bomo tokrat videli strategije samo z enim postankom, a o tem se bomo bolj podrobno pogovarjali v zadnjem briefingu. A v naših mislih moramo imeti tudi to, da vozniki zaradi COVID-19 ne zbirajo več pneumatik, te so jim določene. Torej tudi tu dva seta tistih najtržjih, tri sete srednjih in 8 setov najmehkejših.
Z eno pripombo, lestvica se je premaknila proti mehkejšemu delu spektra. Torej, tiste srednje pneumatike iz velike nagrade Štajerske, ki so jih imeli na razpolago tri sete, so sedaj postale najtrše in na razpolago imajo le dva seta. Kar se tiče tistega minimalnega tlaka, je ta ostal enak kot na veliki nagradi Štajerske. A tu v prvem in drugem prostem treningu bomo lahko videli preizkus nove tipologije pneumatik Pirelli z zopet novo konstrukcijo. Še bolj togo od tiste, ki smo jo videli tu. In to bo zanimivo predvsem, kar se tiče tistih zadnjih pneumatik. Namreč, mnogo je bilo namigovanj po veliki nagradi Azerbajdžana, da so pravzaprav pri Aston Martinu in pri Red Bullu nekako preveč upognili pravila. A sedaj prihaja na dan, da pneumatika Pirelli je bila verjetno tista, ki ni zdržala tako visokih sil. Vsak voznik bo imel na razpolago dva seta prototipnih pneumatik. In zanimivo je to, ker so bolj toge, bo tudi tlak, predvsem v tistih zadnjih pneumatikah, nižji. 18 funtov na kvadratni palec. Nam 2 PSI manj od tistega, kar vidimo na sami pneumatiki, ki jo bomo gledali na dirki. Kolikor bodo te prototipne pneumatike prestale testiranje, bodo uvedli to novo različico na veliki nagradi Velike Britanije. Torej, poenostavljeno povedano, izjemno se mudi. A ukolikor bo deževalo in o vremenu se bomo pogovarjali malce kasneje, bo uvedba te nove pneumatike malce bolj premaknjena v prihodnost. Kajti na veliki nagradi Velike Britanije bomo videli tisti nov format poizkusno, tisto sprint dirko in kvalifikacijo v petek. Ukolikor bi tam uvedli praktično novo tipologijo konstrukcije pneumatik, z enim prostim treningom vozniki ne bi imeli dovolj časa, da jih spoznajo. A o tem bomo imeli še obilico časa se pogovarjati skozi celotni ta vikend. A poglejmo si malce, kaj pravi vremenska napoved. Z petek oblačno vreme. V četrtek so možne kake padavine in kak nevihtni oblak bi znal biti nad progo tudi v petek zjutraj. In seveda zaradi ohladitve iz četrtka na petek bomo videli tudi precej nižje temperature. Sicer različne napovedi pravijo različne vrednosti, a nekje med 18 in 20 stopinj Celzija. Soboto sončno ali delno oblačno, s temperaturami od 22 do 25 stopinj Celzija. Zanimiva je napoved za nedeljo. Namreč, tako zjutraj kot popoldne je možnost neviht in dokaj visoka. Zopet različne vremenske napovedi pravijo različne odstotke, a pustimo se presenetiti. Kar je še bolj zanimivo, je razpon temperatur. V večini primerov tam med 20 in 22 stopinjami Celzija, čeprav sem dobil napovedi, ki pravijo celo 15 ali manj stopinj Celzija, kar bi znalo biti izjemno zanimivo za samo dirko. A to so le napovedi, zato jih ne smemo jemati z veliko gotovostjo. Preden zaključimo s tem uvodnim prispevkom, seveda še rahla prošnja. Tudi ta vikend, kot je seveda že v navadi, bom zaseden na sportklubu s komentiranjem različnih kategorij motosporta. Tokrat so mi dali možnost se preizkusiti v mnogih kategorijah. Zato bo kak naš običajen prispevek resno objavljen malce kasneje kot ponavadi in upam, da mi zaradi tega ne boste preveč zamerili. Kar se tiče tega našega uvodnega prispevka, je to vse.
Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje.